ekipa na cena dvoboja v Domžalah, domače so bili boljši. Ja, res je, v bistvu zaslužena zmaga Heliosa. Nekako so kontrolirali tekmo od prve zadnje minute. Ponovno tako slava Boječa, postava mojih fantov. Predvsem smo bili neskontrolirani totalno v napadu. Toliko zgrešenih zicev, toliko metrov spod koša, ki bi morali končati v obloču, so končali izven. Obratno je bilo na drugi strani. Ko smo prišli na 4 točke razlike, nekako imeli še dosti časa, da ujamemo domačina, da nekako spreberemo tok srečanja. Pa ste sami videli, kaj se dogajalo. V bistvu zopet majhen pad koncentracije, le potem je izključitev Gajljusa in pač smaga je plavala boj. Vso sezono kako upozarjate, da se košarkarji ne borijo dovolj dobro. Danes recimo sta 12 med nosilcev igre, Jakob Vladović in Davides Gajljus bila, lahko rečemo, v zaključku srečenja jo ni bilo in pa tudi ste bila prej neopazna. Dobro, v bistvu pošteno povedal in Jakob Vladović in Gajljus do te tekme nista tako trenirala, kajti Jakob ima velike probleme z tetivo, Gajljus pa s kolenom, tako da o tem nismo niti obveščali, niti ne jamramo, poškodbe so osnovni del športa. Tako da tudi na igrišču ne morete biti 100%, te njihove poškodbe se večajo že par tednov. Tako da pač skušate pomagati po svojih najboljših močeh, vendar sami vidite, da to ni to, to ni 100%, to ni prava Olimpija. Po voljne momentu lahko kakšne paralele potegne s tekmo s Kopski, je bilo ok? Dobro, v bistvu sigurno na svojih hotelih popraviti ta kiks zmaga tu v Domžalah, vendar sami vidite, mogoče igralci nekatere preveliko breme vse skupaj, mogoče, se pravim, ta kratka rotacija, te poškodbe, ta sezona dolga mogoče da nek davek, ampak mi zdaj ne smemo joka, v tem trenutku se moramo zopet spraviti k sebi, pozdraviti predvsem, igrače to tekmo s Krko, potem sledi vsaj 7 dni odbora, kjer bomo lahko dobro se pripravili na drugi del prvenstva in to prvenstvo igrate, koliko so Olimpiji spodobi. Se pravi, predvidevate, da bo šla forma na vzgor, tja, kamor mora iti? Sigurno, mislim, da nas dovolj ne more več iti, kaj je to, kaj smo pokazali poti povzeli in nocoj, to so bile naše slabših predstav, se pravim. Zroko je ogromno, objektivnih, subjektivnih, ampak zdaj bo se spogledalo kot neki izgovori, mi moramo to rešiti znotraj in pa seveda popraviti to formu in dogajati do konca dosti boljše.